Glasovi svetov. Svetov. Pravica do svobodnega odločanja o rojstvu otrok je v Sloveniji zapisana v ustavi. Smo ena izmed redkih držav, kjer vlada velik družbeni konsenz glede pravice do splava, saj jo po zadnjih raziskavah podpira več kot 80% ljudi. Pa vendar smo v zadnjih nekaj letih opazili tudi javne manifestacije nasprotovanja pravicam žensk, a še precej slabše je onkraj naših meja. O reproduktivnih pravicah in o poskusih retradicionalizacije naše družbe, o napadih na pravice žensk, o patriarhatu, vzrokih in posledicah bomo govorili v tokratni oddaji Glasovi svetov. V studiju se mi je pridružila antropologinja, sociologinja in direktorica inštituta 8. marec, Nika Kovač. Dobar dan, lepo pozdravljeni in hvala, da ste si vzeli čas za obisko studiju. Živjo. Nika Kovač, začnimo z aktualnim. Z evropsko kampanjo za reproduktivne pravice. O čem pravzaprav gre? Ja, to je ena izjemno lepa zgodba, ki smo jo v Inštitutu 8. marec skupaj z našimi prijateljicami, prijatelji iz Poljske, Francije, Španije, Danske, Finske, potem še Nemčije, Avstrije in tudi Hrvaške pletli zdaj kar nekaj mesecev. Že nekaj časa smo se pogovarjali, da je potrebno reproduktivne pravice zaščititi na evropski ravni. Opazovali smo, kaj se je v zadnjih letih zgodilo v Ameriki, kako so v bistvu ženske čez noč ostale brez pravice do svobodnega odločanja v rojstvu otrok in kaj to dejansko v praksi pomeni. Da to v praksi pomeni, da v marsikateri zvezni državi ženske več ne morejo upravljati splava, tudi v primeru posilstva, ne, tudi v primeru, ko v bistvu to ogroža zdravje ženske in da si varen splav lahko prvoščijo samo bogate. In nekaj podobnega se dogaja tudi v Evropi, recimo na Poljskem, ki ima pač, kjer je ena najbolj strogih zakonodaj na področju splava. No, mi smo staknili glave in nekako verjeli v to, da lahko skupina ljudi spremeni svet in odkrili možnost, da lahko Evropi predlagaš spremembo zakonodaje. Tako kot smo v preteklosti z inštitutom predlagali spremembe zakonov, recimo redefinicijo kaznivega dejanja posilstva, ko zbereš pač overjene podpise, lahko v Evropi predlagaš spremembo zakonodaje, če zbereš milijon podpisov po celi Evropi. In ta sprememba zakonodaje pa je v bistvu predlog, da Evropa spodbuja s nekim svojim mehanizmom varno upravljanje splava po svojih državah članicah, kar v bistvu ne spreminja njihovih nacionalnih zakonodaj, ampak pomeni, da lahko recimo ženska iz Poljske, ki na Poljskem ne sme opravljati splava, gre v svojo sosednjo državo in tam splav oprav brezplačno, torej preko tega mehanizma zdravstvenega Evropske unije. To pa ne bi bilo samo za te države, kjer je splav absolutno prepovedan. To bi se šlo tudi za države, ki imajo lažni dostop do splava, recimo Italija, Hrvaška. Kaj pomeni lažni dostop do splava? Ja, lažni dostop pomeni v bistvu, da ima država zakone, ki splav sicer dovoljujejo, ampak zaradi različnih razlogov. Najpogosteje je to ugovor vesti zdravnikov. Osebe ne morejo priti do splava in morajo iti v druge države. Pred kratkim je odmeval hrvaški primer žensk, ki na Hrvaškem ni mogla dobiti zdravstvene oskrbe in je mogla priti v Slovenijo. In recimo tudi za take primere bi ta mehanizem, okolikor zberemo podpise in ga potem potrdijo v Evropi, bi v resnici rešval ta problem. Z kakšno ekipo pravzaprav sodelujete? To se zdi kar velik projekt, mednarodni projekt pravzaprav. Ja, to je ogromen projekt in mi še zdaj v inštitutu ne moramo verjeti, da se nam je pridružil toliko izjemnih kolektivov, toliko izjemnih posameznic. Že dolg časa smo mi opazovali Polish Women Strike in Marto Lempert. To je skupina žensk, ki prihajajo iz najrazličnejših okolij na Poljskem. Žensk, ki nikoli niso bile aktivistke,
feministke, ampak so se takrat, ko je skušala Poljska zaustriti zakonodajo vezano na splav, organizirale in protestirale na ulicah mest in vasi. To so te fotografije žensk v črnem, ki so zaustavljale promet in govorile ne korakaš sam. In ta ekipa se nam je pridružila. To je nek čist drug način dela, kot ga imamo mi, zaradi tega, ker v resnici oni živijo to stisko, nosijo to težo žensk, ki so bile dobesedno umorjene v bolnišnicah zaradi restriktivne zakonodaje. V Franciji so se nam pridružili vsi njihovi, torej večina, ne vsi, nevladne organizacije na področju reproduktivnih pravic, koordinira jih pa Alice Coffa, ki je francoska pisateljica, avtorica, mestna svetnica v Parizu in ena izmed najbolj glasnih in vidnih novinark. V Španiji je koordinacijo tega gibanja prevzela novinarka, ki je začela z njihovim MeToo-jem. Recimo na Finskem imamo njihovo najstarejšo nevladno organizacijo, ki se je v resnici borila že za enako plačilo žensk in moških, ki se je borila za najrazličnejše pravice in pred kratkim spremenila zakon tudi o splavu. Torej res neka raznolika in pestra skupnost. Mi smo pa posebej ponosni, da je središče te kampanje Slovenija. Zaradi tega, ker se nam kdaj zdi, da v tej majhni državi v resnici ne moramo biti center dogajanja, smo pa prva in edina država za enkrat, ki ima splav ustavo napisan v Evropi. Marsikomu smo vzor in so se nam z veseljem pridružili. Slovenija je dejansko lep zgled. Morda se bo kdo začudil na tem mestu, da je morda v Evropi, ki je boljše, omenjali ste Poljsko, ampak tudi v drugih državah, tudi v Franciji, v Avstriji, da nima splav plačljiv, na Hrvaškem je velik problem. A lahko mogoče malce osvetlite to problematiko? Se vam zdi, ko to spremljate, da se ta problematika glede dostopa do udejanjanja reproduktivnih pravic zaostruje? Je to nek trend, ki prihaja strani Združenih držav Amerike? Kako vidite to? Ja, v resnici je kontrola nad pač našim telesom, recimo eden izmed temeljnih mehanizmov delovanja nekih avtoritarnih družb, družb, ki si prizadevajo za to, da se nas pomakne nazaj v kuhno in se nas prisili, da tam ostanemo. Samo kuhno ni nič narobe, če greš tja seveda prostovoljno. Ampak recimo neka širša slika je zame še vedno pozitivna. Pozitivna zaradi tega, ker raziskave javnega mnenja kažejo, da v vseh evropskih državah večina ljudi podpira pravico do svobodnega odločanja o rojstvu otrok. Zelo pogosto, ko govorimo o splavu, se govori o tem, da je to tema, ki razdvaja. V resnici je to laž, ker če pogledaš javno mnenje, ugotoviš, da je v večini evropskih držav naklonjenost splavu med 70% in 85%. Torej, gre se za to, da ljudje stojijo za tem, da ima vsak možnost odločanja o lastnem telesu. Problem pa je v tem, da ko gledamo samo pač nekak zakonske ureditve, pa potem tudi udejanjanje v praksi, vidimo, da mnenje in vrednote ljudi niso v tem udejanjanje. Recimo, najstrožji zakonodaji imata dve državi v Evropi, Poljska in Malta. Slišali smo številne zgodbe z Poljske, kjer ženske dobesedno umirajo v bolnišnicah zaradi tega, ker jim ne nudijo ustrezne oskrbe in ker pač je splav, ga zdravniki ne smejo zakonsko upravljati. To so ženske, ki so mame, ki imajo družino in ki bi v drugih državah preživeli. Potem imamo države, ki v resnici imajo splav dovoljen, ampak do njega ni dostopa. Italija je recimo en tak upijajoč primer, kjer na več kot 80% države ženska v bistvu ne more priti do splava zaradi tega, ker se zdravniki odločijo, da ga ne bojo izvajali. Nekateri zaradi svojih osebnih razlogov, izjemno pogosto pa zaradi zastrahovanja in nekega nasilja, ki pač jih čaka. Potem imamo pa spet države, kjer je pač splav plačljiv. Avstrija je recimo tak primer, kar je izjemno velik problem za ljudi, ki so pač ki si ga ne morejo privoščiti. In jaz vedno tudi opozarjam na to, da prepoved splava ne pomeni manj splava.
prepoved splava ne pomeni tega, da v tej državi tega ne bo. To samo pomeni, da bo to potekalo na črnem trgu, nelegalno, da bojo ženske potvale v druge države in ga tam opravljale. Tukaj se pa spet pokaže, da bogate ženske to lahko seveda naredijo enostavno, si vzamejo frej, letijo v drugo državo, dobijo tam najboljšo oskrbo. Če pa ti teh finančnih sredstev nimaš, si pa v bistvu prepuščen sam sebi in nekim čudnim praksam, kar ni prav. Nika Kovač, vedno znova odpirate ta problem razredov, razredne neenakosti, kapital in reproduktivne pravice. Pravite, bogate ženske si bodo splav lahko privoščile oziroma si ga lahko privoščijo, revne še ne. To je bilo odnegdaj tako, še vedno je tako. Žensko telo je tudi, se zdi, ves čas tekom zgodovine nekakšno polje boja. Zakaj? Ja, v resnici je zanimivo, ker če greš gledati zgodovino splava, ugotoviš, da v resnici tam po letu 1850-1900 so se začele te stvari zares prepovedovati. Prej v resnici to tudi v samem RKC-ju ni bil problem in ni bilo to označeno kot neki, kar zdaj v bistvu cirku to predstavlja sama institucija. In v resnici gre to izjemno z roko v roki s to potrebo družbe po delovni sili. Splav se je pojavil takrat, ko je v bistvu sistem, ki se je začel vzpostavljati, potreboval več delovne sile, več delavcev in takrat je bilo to v bistvu v nekem družbenem kontekstu sprejeto. Jaz pa vidim tudi, ko govorim o tej dostopnosti do splava in pravici do svobodnega odločanja o rojstvu otrok, tudi eno veliko hinavščino. Hinavščino v tem smislu, da države, ki v svojih zakonodajah ne dovolijo upravljanja splava, dovolijo, da ženske grejo v druge države. Torej, samo tega ne dovolijo na svojem območju. In v resnici s tem samo pač počnejo točno to, na kar se je nanašalo vprašanje. Tisti, ki pač imajo bogatstvo, lahko delajo popolnoma vse, pač brez posledic. Tisti, ki pa se trudijo iz dneva v dan preživeti, pa v resnici jim to prenaša veliko težav. Jaz sem v Ameriki zelo veliko brala o tem, zaradi tega, ker sem ker sem bila lih takrat tam, ko je bila sprejeta odločitev ustavnega sodišča in me je potem to nekako tudi naprej osebno zanimalo. Zgodbe so grozne o ženskah, ki zgubijo službo zaradi tega, ker si ne morejo vzeti dopusta in preprosto morajo iti v drugo zvezno državo. O ženskah, ki jemljajo kredite zaradi tega, da lahko pač opravijo splav, o hudih eksistenčnih stiskah in dejansko v tem, da se stvari zares spremenijo samo za tiste, ki že tako težje preživijo iz dneva v dan. Veliko krat oziroma pogosto slišimo argument etično-moralne narave, če lahko tako rečem. Ja, spet se meni zdi to v resnici pač eno veliko zavajanje zaradi tega, ker kot sem že rekla, pač države, kjer je splav prepovedan, ga dovolijo v drugih državah. Hkrati se mi zdi, da se pogosto v bistvu spregleda dejstvo, da v državah, kjer je splav legalen, dostopen, kjer je recimo pravica do svobodnega odločanja dejansko neka stvar realnosti, je splavov iz leta v leto manj. Zaradi tega, ker se kot družba o tem več govori, zaradi tega, ker se vzpostavlja programe kontracepcije, zaradi tega, ker se vzpostavlja programe zaščite. In tukaj je spet Slovenija en tak izjemno lep primer, kjer vidimo, da z leti v bistvu število splavov pada. V državah, kjer pa je to tabu, v državah, kjer se o tem ne govori, kjer se ne vlaga v neke programe preventive in kjer se tudi v resnici ne kot družba jasno in glasno ne govori o tem, pa je število v bistvu nelegalnih splavov vedno više. In to je v resnici, se samo kaže, da je to neka dvoličnost in samo političen ping-pong pač na ravni teles, kar je nedopustno. Ampak spet, v meni se je zgodil en velik premik v zadnjih mesecih, ko smo se s tem res intenzivno ukvarjali, ko smo v bistvu dojeli, da v resnici pač ni to tema, ki bi razdvajala. To je v resnici pač tema, ki je ljudem skupna, to je v resnici tema, za katero pač se stoji in zelo majhna skupina ljudi se v resnici proti temu bori in je vedno bolj glasna. In tudi sam primer Slovenije,
se mi zdi tega, kako smo dobili pravico do svobodnega odločanja o rojstvu otrok zapisano v ustavo, kjer so se povezale ženske iz obeh političnih polov in to zapisale na ta res izjemno lep način, da je odločanje o rojstvu otrok svobodno, s čimer so zagotovile tako socialne pogoje, da se vsak lahko odloči za materinstvo, kot tudi pogoje, da pač se odloči za splav. Kaže na to, da je to res bila neka skupna vrednota in je skupna vrednota in se mi zdi, da moramo tukaj spremeniti našo narativo. Tudi stroka nenehno opozarja, da je pravzaprav pravica do varnega splava civilizacijski dosežek. Ne? Mogoče še to bi vas vprašala. Včasih se zdi, da še vedno niso prav razjasnjeni osnovni pojmi. Pravica do splava je v Sloveniji ustavna pravica in je selektivna pravica. Kaj to pomeni, da je selektivna pravica? Mogoče čisto na kratko. Ja, ne, najprej v resnici pač pravica do svobodnega odločanja o rojstvu otrok je zame temelj javnega zdravstva, je temelj zdravstvene oskrbe in je tudi človekova pravica. In pravica do odločanja o svobodnega odločanja o rojstvu otrok v bistvu ni neka zapoved, ni neka prepoved, ni nekaj, kar ti moraš narediti ali pa ne smeš narediti, je samo odprta možnost odločitve, ki pa mora biti pač transparentna, dostopna in brezplačna. Kako ocenjujete nekatere medijske odzive na napade pravic žensk, ki se dogajajo tudi pri nas? Čemu služijo? Kdo s tem pridobi? Jaz v resnici, ko gledam neko širšo sliko, sem veliko bolj pozitivna, kakor sem bila včasih. Zaradi tega, ker se mi zdi, da če stopimo 4 korake nazaj, bomo v resnici zelo jasno videli, da je ta pravica in svoboščina nekaj, za čemer stoji večina. Vem, da se pojavljajo pritiski marsikje o tem, da je treba poročati o recimo splavu kao na uravnotežen način, pri čemer v resnici vedno znova prevlada dejstvo, da je pač splav ustavna svoboščina. In to so stvari, o katerih pač ni za razpravljati na ta način. Druga stvar, ki se mi pa zdi, je pa ta, da v resnici je mnenje ljudi res jasno. In meni se zdi, da je zelo pomembno, da pri tem nekem dialogu, ki pa je seveda potreben v družbi, da spoštujemo to, da se ljudje odločajo različno. Da nekomu pač, da se nekdo sam odloči, da splava ne bo naredil, da se nekdo odloči, da je proti temu na osebni ravni. Meni se zdi to vse v redu in se mi zdi, da vsak naj živi po svoje, ampak pač pustimo drug drugega, da živimo, kakor živimo. In tu, če pogledam neko medijsko poročanje, ja, so ekscesni primeri, ampak jaz jim v resnici niti nočem dajati toliko teže v neki tej širši medijski krajini, ker se mi zdi, da še vedno je ogromno ljudi, ki o tem poročajo zaveščeno, ki o tem poročajo spoštljivo na res nek korekten način in s temi eksestnimi primeri pa se mi zdi, da jim samo dajemo neko vidnost, ki jo na vse pretege iščejo in se jo obupano oklepajo. Nika Kovač, pri Inštitutu 8. marec ste pred kratkim predstavili spletno stran Moje telo, moja pravica. Gre za prvo in edino spletno stran, kjer dekleta in ženske po novem najdejo kredibilne informacije glede reproduktivnih pravic. Ja, eno lepo anekdoto imam z ustvarjanje te strani, ko smo naredili prvi osnutek, je bila ta stran zelo resna, temačna. In potem na eni točki smo se sam pogledali v kolektivu in smo si rekli, pa zakaj ne damo tukaj baro, a ni to ena lepa stvar, da imamo svoje pravice, da se odločamo v lastnem telesu, da imamo pač vse te možnosti, da imamo državo, ki ima te stvari urejene. In potem smo se odločili, da bo ta stran vesela, da bomo dali na njo svoje lastne obraze, da stojimo za tem, kar delamo in da se nam zdijo priborjene pravice neki, kar v resnici moramo nositi s ponosom in z neko hvaležnostjo tudi vseh preteklih generacij, ki so bile ta boj. Ta spletna stran v resnici ponuja samo pregled naših pravic, ponuja odgovore na ključna vprašanja. Nismo jo naredile same, nastala je v sodelovanju z ginekologinjami in ginekologi, ki so potem tudi podrobno pregledovali vso vsebino na sami spletni strani. Odziv je bil neizmerno lep, mi nismo pričakovali, da je ta stran toliko potrebna, ampak še zdaj nam ljudje pišejo, da to je pa res nekaj, kar pač se je potrebovalo.
Ja, sploh zato, ker je pravzaprav bila odsotnost do dostopa do teh informacij dolga leta pravzaprav prisotna v slovenskem javnem prostoru. Kako pa gledate na to, da pravzaprav ni bilo, da je, skratka, neke javne institucije niso bile v tem času sposobne ali pa ni bilo to v njihovih pristojnostih? Ja, to je pa velik problem in tudi delali smo analizo, recimo dostopnosti podatkov na spletnih straneh različnih bolnišnic in pač ugotovila, da ni to nekaj enotnega, da nekatere bolnišnice imajo zelo vzorno to urejeno in res v resnici jasno prikazujejo vse možnosti, druge ne. To se tudi spreminja skozi čas in v resnici, ko govorimo o svobodnem odločanju, o rojstvu otroke, informirano ste na ključnih stvari, ker ti lahko zares sprejmeš odločitev, samo ko veš, kakšne so tvoje možnosti. In zato se nam je zdelo to pomembno narediti. Druga neka naša misija, pri tem pa je bila, da če googlaš v bistvu reproduktivne pravice splav, v resnici ugotoviš, da so zadetki tako grozeči, namenjeni vzbujanju krivde, moralistični. Tega nismo hotle. Pač zdi se nam, da so ljudje dosti pametni, da se sami odločajo, da kar potrebujejo so informacije na kupu in v tem pogledu smo hotle biti drugačne s to stranjo. Če se dotakneva še patriarhalne družbe, dejstvo je, da še vedno živimo v patriarhatu, patriarhat se zelo lepo prilega tudi kapitalu in dejstvo je, da patriarhalna družba vedno odnekdaj je zatirala ženske in otroke. Hkrati pa tudi na veliko govorila o otrocih, zaradi katerih bi nas moralo skrbeti in tako dalje. Kako misliti ta paradoks? Kako izstopiti iz tega? Ja, za nas je bila ena velika lekcija, kampanja, ki smo jo delali v Inštitutu za brezplačna šolska kosila, ki smo jo mi poimenovali Za otroke gre. Uporabljali smo enako ime, kot je uporabljala neka druga neokonzervativna organizacija v svojih kampanjah. In to je bila kampanja, ki si je pač prizadevala za to, da vsi otroci v osnovnih šolah dobijo brezplačen obrok. Prizadevala si je za to, da v bistvu najšibkejši se ne razlikujejo od drugih otrok v šolah. In ena huda bolečina za nas v tej kampanji je bilo spoznanje, da je tudi na tem vpitju o samih otrocih zelo veliko hinavščina in hipokrizija. Na koncu so sicer zakon podprle vse stranke, ampak zelo dolgim rokom. Hkrati pa se je odprla majhna možnost, da bi se eni skupini otrok to zagotovilo že zdaj in potrebovali smo samo glasove stranke SDS. In ta stranka, ki drugač najbolj intenzivno vpije v pomenu družine otrok, je glasovala proti temu ukrepu. Stranka, ki v bistvu nima veze z letnim proračunom, ki nima veze z odločitvami same vlade, se je odločila temu nasprotovati. In to je bil za nas še en dokaz, da v resnici te otroci so pogosto prazen označevalc, ki ga pač uporabljamo kot nek vzklik v različnih kontekstih in kot pač neko polje političnega boja. Ko pa pride do nekih realnih odločitev, so pa tudi pri stvari, kakor so šolska kosila, lahko spregledane. Nika Kovač, ko govorimo o reproduktivnih pravicah, je eno zakonodaja, problem pa je, kako se ta zakonodaja izvaja v praksi. Omenili ste že primer Hrvaške, Italijo imamo tudi kot sosednjo državo, kjer prihaja pravzaprav do tega, da ženske ne morejo udejanjati te pravice. Kako to torej izgleda v praksi? Ja, ena od recimo stalnih stvari, ki jih slišimo, so najprej po eni strani pričevanja o zdravnikih, ki pač opravljajo splave, o grožnjah smrtjo, ki jih dobivajo, o napadih, o protestih, ki potekajo na dnevni ravni pred bolnišnicami, kjer oni te posege opravljajo. Zelo veliko smo se ukvarjali tudi z vprašanjem pač njihovega utišanja in z vprašanjem konsistentnega in načrtnega zbujanja strahu. In to so metode recimo v Italiji, ki so povzete iz Amerike, kjer v resnici so vzpostavljene celotne organizacije, ki sistematično izvajajo pritisk na zdravnike, ki imajo zelo naštudirano, kje zdravniki živijo, kje so bolnišnice, na kakšen način jih zmotati pri njihovih vsakodnevnih upravilih, zato da se v njih zaseje pač nek občutek nemoči, strahu in da se potem odločijo, da tega ne bodo upravljali,
zaradi recimo njihovih lastnih družin. Vsi te vzorci, ki so recimo v Ameriki izjemno prisotni, se potem prenašajo tudi na evropske države in v Italiji je tega ogromno. Ogromno je pač zdravnikov, ki so deležni najrazličnejših pritiskov in groženj. In veliko se jih potem odloči, da teh posegov ne bojo upravljali. Odloči se zato, ker si želijo mirnega življenja, ker si ne želijo vsakodnevnega stresa. Nekateri se to odločijo iz tudi verskih razlogov. Ampak pomembno je poudariti, da je še en ta mit, ki se pogosto v družbi pač pojavlja, da ugovor vesti je nekaj, kar se zgodi samo zaradi pač verskih razlogov. Ne, zgodi se zato, ker obstaja gibanje, ki se sistematično prizadeva za to, da se zdravniki odločijo, da tega ne bojo upravljali. In to je treba tudi na ta način razumeti. Ko se zdravniki za to odločijo, to pomeni, da ti nimaš bolnišnice v svoji bližini, v sosednjem mestu, v sosednjem kraju, kjer bi ti lahko pač se odločil za ta poseg. To tudi pomeni, da so institucije, kjer lahko upravljaš ta poseg, preobremenjene, da v resnici moraš čakati, da prideš na vrsto. Pri posegih, kakršen je splav, pa vemo, da vsak dan lahko radikalno spremeni situacijo. In recimo problem pač same Italije je v tem, da dobesedno pač zdravnikov ni in da zaradi tega, čeprav je ta pravica napisana na papirju, je v resnici jo je nemogoče izvajati v praksi. Bila sem na sestanku v Avstriji z eno izmed organizacij, ki se sploh ne ukvarja s plavom, ampak v resnici so do zdaj bili v večini okoljske boje in ko sem jim predstavljala samo kampanjo, so rekli, ja, se v Avstriji imamo enak problem. In v tem jaz, čeprav je bil splav tema moje magistrske naloge, čeprav v tem pišem knjiga, nisem vedela ničesar. Torej se mi zdi, da ta problem je prisoten marsikje, pa ga sploh še ne ozaveščamo, ker si pogosto prizadevamo za to, da v bistvu, da to ne pride ven in smo zadovoljni že samo s tem, da so stvari na papirju napisane in potem jih ne preuprašujemo. Omenjate gibanja in organizacije, ki si prizadevajo pravzaprav in izvajajo različne kampanje. To so tako imenovana anti-gender gibanja. O tem je nekoliko več povedal eni drugi daji že profesor dr. Roman Kuhar, britanski raziskovalec. Neil Data je pravzaprav lansiral eno obsežno raziskavo, kjer je razkril, kako dobro so pravzaprav ta gibanja organizirana, odkot prihajajo, kakšno finančno zaledje imajo. V resnici je zanimivo pri teh gibanjih, da opažaš iste logote, iste načine delovanja po različnih državah, torej delujejo izjemno šablonsko. Tako kot jaz pravim, da obstaja učbenik avtoritarizma, obstaja tudi učbenik delovanja neokonzervativnih gibanj, pri čemer se pa meni zdi, predvsem kot sociologin je zelo zanimivo, da v resnici, če jim gre res za to, da v bistvu se poveču, da bi mogli skrbeti za otroke, povečevati rojstvo otrok, da se ne lotevajo problema tam, kjer problem res je. Pogosto mi v inštitutu opozarjamo, da se recimo ženske moje generacije ali pa nekoliko starejše, mlajše ne odločajo za materinstvo zato, ker zato nimajo socialnih pogojev. Ker ti v času draginje, v času, ko cene hrane grozno rastejo, v času prekarizacije, ki najbolj zadane prav ženske. V času enormnih cen stanovanj je v resnici odločitev za otroka izjemno težka. Zaradi tega, ker izpadeš iz trga dela, ker porodniška na KSSP ni to, kar naj bi bila, kar je bila včasih. In so v bistvu pogostokrat tudi ekonomski razlogi, zakaj se ženske ne odločijo za otroke in za družino. In ta gibanja to prezrejo. Ne borijo se za drugačno socialno situacijo in stisko in zaradi tega se mi zdi, da so predvsem v službi nečesa drugega. In mene prav ta netransparentnost mot. Ko se nekaj boriš, povej, zakaj se boriš in bo tudi tem iskren, ne pa uporabljati nekih čustveno nabitih besed za to, da si v resnici prizadevaš za neke druge stvari. V njihovem boju se gre za kontrolo nad ženskim telesom in za neko reprodukcijo neke druge mentalitete.
Če se vrneva k kampanji za reproduktivne pravice na evropski ravni, kaj pričakujete, kaj si obetate, kakšni so morda vaši koraki vnaprej? Ojoj, jaz vsako jutro napišem puncem, dobro jutro, nov dan, nove težave. Jaz mislim, da imamo eno ogromno nalogo, ki je težka. Čakamo prvič na potrditu Evropske komisije, da to pobudo lahko začnemo zbirati. V primeru, da se stvari zaradi nekih političnih razlogov zakomplicirajo, imamo pripravljen plan B in C. Če pa bomo res lahko zbirali podpise, pa to pomeni milijon podpisov, ki jih je potrebno zbrati na ulici med ljudmi po spletu, tako da jaz si obetam zelo velik garanja, ampak hkrati je pa tudi en poseben občutek biti obkrožen predvsem ženskami, ki so na svojih nacionalnih ravneh spreminjale stvari, ki se ne bojijo govoriti resnice, ki nastavljajo ogledalo vsake oblasti, hkrati pa vsaka od njih vedno pač poudarja, ko se borimo za pač človekove pravice, reproduktivne pravice, se moramo imeti tudi fajn. In se mi zdi, da je ta boj napolnjen tudi z neko radostjo in z nekim veseljem in z nekim upanjem in z nekim zavedanjem, da se borimo za lepo stvar, da se borimo za to, da niti ena mama na Poljskem ne bo umrla več v bolnišnici zaradi slabe zdravstvene oskrbe, da se borimo za to, da ženske ne bojo čutile tesnobe, ko bodo vedle, da v svoji državi ne morejo praviti splava, da se borimo za to, da mogoče kakšna žrtva posilstva i bo vsaj malenkost lažje in da se borimo tudi za to, da se vsak odloča v svojem telesu, kar se mi zdi, da je na konc koncu tista osnova, ki se jo vsak od nas želi. Nika Kovač, najlepša hvala za vaš obisk v studiu in hvala za tale pogovor. Hvala. Glasovi svetov.